kakšen obliko rekreacije ponujete študentom na Zdravi zabavi? Zdrava zabava ima izredno širok spektar programov, od tega od 100 ur tedenske rekreacije v športni dvorani Vrbanska. Tam lahko igrajo košarko, odbojko, mali nogomet, badminton, namizni tenis, obiskujejo borilne veščine, tekvando, kickboks in pa tajski boks ali pa skupinsko vadbo oziroma aerobiko. Poleg tega zdaj v zimskem času ponujamo cenejše karte za smučanje, organiziramo tečaje, začetne in nadaljevanje smučanja in deskanja na snegu, jih vozimo na organizirano smučanje na kope. Skratka, poteka tudi tekmovanja. Študente tekmujejo v košarkarski ligi in pa ligi malega nogometa, do 100 pik vsi, in pa turniri v badmintonu in pa odbojki. Mogoče kakšen porast obiska sedaj po prazničnih časih? Definitivno se pozna, predvsem na skupinski vadbi pri dekletih, se pozna tisto, ja, od 4. januarja naprej malo večji obisk na aerobiki. Kaj pa misliš, da je pomembno, da se študentje posvečajo tudi rekreaciji? Vedno bolj se mi zdi, da ljudje se tega zavedajo, da je rekreacija oziroma šport pomemben, še posebej pri študentih, ki ga radi žuramo. In pa med tistimi urami učenja pa še malo sprostitve in pa seveda tudi koristi tvojemu telesu. Kakšno obliko rekreacije ponujajo študentski domovi stanovalcem? Torej, v študentskih domovih je organizirano tako, da imamo študentske fitnese. Študentski fitnesi zadostujejo za to neko študentsko rabo fitnesov. Študentski domovi so nam to omogočili in nam to ponujajo tudi brezplačno. Pa je letos prišlo do kakšnih sprememb oziroma novosti v fitnesih? Kot veste sami, se je študentski dom 5 se prenavljal v celoti. S tem so hkrati prenovili tudi celotni fitnes v študentskem domu 5 na Gosposvetski cesti. Hkrati smo zaprosili vodstvo študentskih domov za dodatno sobo na Lentu, ker smo videli, da se je dansko povečala udeležba v našem fitnesu. Vodstvo študentskih domov nam je seveda pomagalo pri tem, nam omogočilo dodatno sobo, nam opremilo to sobo z dodatno opremo, kar se seveda tudi pozna pri udeležbi. Hkrati so se tudi v večji meri začele udeleževati fitnesa oziroma same vadbe, tudi punce iz naših študentskih domov, tako da smo s tem zadovoljni. Po kateri obliki rekreacije je največje popraševanje tukaj pri stanu? Definitivno po fitnesu, torej po vadbi v fitnesu, vadbi, ki se izvaja tukaj na kardio trenažerih in na trenažerih za krepitev telesa, vsekakor pa tudi po skupinski vadbi. Je obisk sedaj po praznikih kaj večji? Ja, to je pač trend, ki je pač že leta in leta velja in bo tudi tako ostalo. Največji porast je takoj v bistvu z začetkom novega leta, verjetno so te novoletne zaobljube, kde se pač odločijo, da prihajajo v fitness, tako da vsekakor je zdaj v bistvu, bom rekel, glede obiska, bom rekel, najbolj zaseden. V čem pa obiskovalci najbolj sprašujejo, na primer, kako se pravilno dviguje uteži ali kako se dela na napravah? Dejansko ljudje, ki prvič pridejo na fitness, jim je to čisto neka nova stvar, ne? In jim pač tudi v kompletu mi to predstavimo, tako da se pač tukaj znajdejo na najbolj preprost način, da se jim ne poda preveč informacij, načetko, da se jih ne zmede in v bistvu jim treba vse predstaviti, ne? V bistvu od začetka do samega, kako se izvaja ogrevanje, kako se potem izvaja glavni del vadbe tukaj na trenažerjih in potem, kako se tudi uporabljajo ti kardio trenažerji, torej recimo kolo, tekalna steza, steper, ta eliptični trenažer. Še tvoje osebno mnenje, zakaj je rekreacija in redna vadba v življenju pomembna? Pomembna je zato, ker se zaradi tega boljše počutimo, ker smo boljše telesno pripravljeni in ker nam to tudi v bistvu pomaga k večji produktivnosti v vsakem, bom rekel, že v življenju in tudi izboljša kvaliteto življenja.